Danes sem posvetil eni najbolj pomembnejših komponent kolesa – zračnice. Gre za zračnico, ki združuje izjemno lahko težo, trajnost ter ponuja izjemno udobje. O tem sem razmišljal že ful dolgo in danes sem se končno odločil, da naredim korak naprej. Tako prijemo tudi do sponzorja našega videa, ki je priskrbel zračnice. AGP Pro je specializirana trgovina za prodajo športnih oblačil, obutve in športne opreme. Imajo vse od kratkih športnih majic, hlač, kolesarskih radarskih luči, števcev, ur, srčnih pasov, prehrane in še več. Če rabiš karkoli od tega, je link spodaj v opisu. Kot kolesarji zmeraj iščemo možnosti, da smo hitrejši, boljši, vendar včasih pregledamo enostavno poceni rešitev, ki te pohitri, poboljša občutek na kolesu in s tem izboljša rezultate ter hitrost, brez da bi se dodatno pritegnil. Predstavljam super lahko zračnico Magene XR TPU. Ta je težka sam 36 gramov in hkrati zelo trpežna. Njena sestava omogoča manjše trajanje vrtenja, ki pomeni posledično boljše udobje, večjo hitrost in manjšo porabo energije pri isti moči. TPU sam pomeni, da je narejena iz vrste termoplastike, ki je lažja in bolj močnejša od navadne gumijaste zračnice. Zato, ker sem jaz dobil, podpira od 23 do 28 širino gume in ima 60 mm nastavek. Ko odpreš, dobiš zračnico, zraven so še navodila in pa to, ko daš na feltno, da ti ta ne miga levo-desno, zaradi tega, da je fiksen. Zračnice v tej feltni so še v redu, tako da mi jih je malo škoda zamenjati, ampak je treba testirati in ker imam gor plašč od Continentala GP 5000, 25 mm, grejo ful težko dol. Kakor se tudi vidi, sem imel tudi nek podobnega na terenu. Hvala šle. Ne, bo zelo mogla. Pa kva imaš tu za eno, ej? Ja, to so pa... Ko je plašč končno popustil, sem pol dobil ven zračnico, ki je bila še v redu. Sem pa tudi opazil, kakor sem jo prijel, da je spuščala čudne zvoke. Tudi na ventila je bilo malo zeleno, sklepam, da od te tekočine, ki je bila v tej zračnici že ful dolgo. Zdaj ne vem, kdaj sem sploh dal kakšno tekočino na to zračnico, po moje že v praveku. In sem odprl to novo zračnico, odvil in kakor sem jo prijel in raztegnil, je bil tak plastični občutek. To je sigurno en bolj takih zanimivejših občutkov. Dal sem takoj to kapco dol, ker sem videl, da je listek spodaj. Na tem piše, da ne smeš napumpati gume nad 8 PSI, če ni noter v feltni, kar je samo opozorilo. Pa sem rahlo napumpal gumo, tako kot zmeri, za vsako zračnico, preden dam noter. Ta je šla ful lepo noter, nisem rabil nobene moči, tako kot z navadno zračnico. Vmes sem jo še malo napumpal, kakor se je videl, da sem jo dal še lažje noter in pol res nisem imel nobenih problemov s tem. Noter je padla kot ulita. Glej sam, da ko daš plašč nazaj, da je lepo za robom. Sam zaradi tega, da pol, ko boš napumpal, da se bo lepo raztegnila po vseh kotih enakomerno in ne boš imel težav. Ko to narediš, napumpaš, daš gor to nalepko, ki je prišla zraven, zaradi tega, da se ventilček ne premika po feltni in tamot. Ta problem sem že videl na dostih kolesih in pa so rešili na podoben način. To kapco jaz ponovno ne uporabljam, zaradi drugih problemov, ki sem jih že imel s to kapco. Ampak zaradi tega, da bo lažje videti, katero zračnico uporabljam, jo bom dal gor. Kar se tiče teže, je 38 gramov, v primerjavi s temi navadnimi 104 in pa 102. To so te navadne približno 104 gramov, kar pomeni, da je ta skoraj trikrat lažja. Je pa res, da so te dve prav namenjene za tekmovati, pomeni, da imajo lažjo težo. Zdaj pa, če imaš navadne, ki ni sploh namenjena za tekmovati, je pa teža zelo različna. 160. Pa moraš gledati, da je sam ena, kar je pol 4krat težja kot tale. Zdaj ta izjemno lahka teža ne olajša le kolesarjenje, ampak tudi omogoča, da ti zavzame manj placa v tej torbici. To te veliko zračnico je dan kumi noter, se gli zapre in mogoče lahko dan še kaj klele noter. Imam še malo placa. Zdaj, če dan to novo, torej TPU Magene zračnico, moja bi lahko dal 3 noter. Manj placa ta vzame, pomeni, da lahko daš pol kakšen dodaten gel,
ali pa kakšno dodatno orodje noter, ali pa vzameš sem tisto manjšo torbico od Continentala, ki je taka čismičkana, pa s tem še dodatno pošparaš pri teži. Ker ima manjše trenje vrtenja, pomeni, da se lahko premikamo z manjšim naporom, kar je ful fajn za dolge klance pa dolge vožnje. Zdaj upornost te zračnice je izjemno nizka. Po testih zelo dobro znane in priznane spletne strani Bicycle Rolling Resistance, ta bo tudi v opisu spodaj, so dokazali, da je upornost vrtenja na zračnico manjša za 3 W. Zdaj, ker imaš ti sprednjo pa zadnjo zračnico, pride pol tu 6 W in pomeni, da moraš 6 W manj pritiskati, kakor če bi z navadno gumijasto zračnico. Da to v realnem svetu pomeni skoraj isto, kot če bi šel ti na Vršič z 1 kilo manj, kaj se ne sliši dost, ampak ko tekmuješ, vsaka sekunda včasih prav dobro pride. Zračnica se tudi zaradi manjše upornosti tudi lažje deformira, ali po domače rečeno, da čutiš manj lukenj na cest pa drugih trslajev. Težko je reči, če je kakšna razlika, mogoče malenkost. Zdaj, kljub temu, da tega nisem takoj opazil, ko sem začel testirati, sem po nekaj dneh opazil, da se kolo manj trese, kar mi je bilo malo zanimivo. Zdaj, a so na novo naredili ceste, ali pa mora imeti ta zračnica nek efekt. Edino mora gledati, da tlak preveriš vsaj enkrat na teden, pač za sigurno. Zdaj, glede na to, da je zračnica ful lahka, misliš, da to pa predspočil. Ampak enostavno ne. Odpornost na defekt je ista ali pa mogoče še malenkost boljša od tradicionalne gumijaste zračnice, kar je posledica uporabe močnejšega in lažjega materiala. Tudi zaradi materiala, ki ga ima Magene XR TPU zračnica, se tudi ne stara to hitro kot navadna zračnica, kar pomeni, da ti bo treba manj zamenjati na dolgi rok. Sem tudi vprašal par prijateljev, ki imajo podobne TPU zračnice že ful dolgo in so bili vsi zadovoljni. Obstajajo tudi lateks zračnice, ki so malenkost boljše od teh, ampak tiste je treba res vsak dan filati. Zdaj, za navadne kolesarje, pa tiste, ki tekmujejo, ki se jim ne da vsakič filati zračnico, priporočam TPU zračnico, je glih nekje vmes med navadno gumijasto pa lateks zračnico. Cena te zračnice je 12 €, kar je malenkost višji kot navadna pri 8 €, a se mi zdi, da se jo splača kupiti, ker je 3-krat lažja, bolj udobna in pa še hitrejš greš v isti moči. Še enkrat hvala sponzorju, torej trgovini AGP Pro za poslane zračnice. Če koga zanima nabava teh, sem pustil direkten link v opisu, ter upam, da se živo, narod se na kanal in se vidimo naslednjič.